Oh. Cel niz bi se jih dal našteti, ampak o Dostojevski imamo precej primernih naslovov. Človek zver. To bi pa se spomnil na Charlesa Dickensa, ker mislim, da Slovenija je zdaj res v enem grobem kapitalizmu, ki mi spominja na njegove knjige. Knjiga Psi. Zame Ukana, ki ponazarja in poudarja tiste vrednote mladih, ki so šli leta 1941 v neenakopraven boj z eno samo mislijo v srcu, boj za svobodo, boj za sodelovanje, boj za solidarnost, boj za spoštovanje človeka. In če spustim tisto vojno obdobje, potem mislim, da so te vrednote ponovno prave. Da, zame Ukana. Zdaj se je slišalo smešno, ampak najverjetneje butalci, zaradi tega, ker na tak način, kot želijo politične elite prepričati državljane v ponovno ponovitev tega, kar je že bilo in je bilo slabo, kot tista Turkom najstrožje prepovedan vstop, na to me najbolj spominja stanje v trenutnem predvolilnem času in seveda v tej družbi. 1984. Oh, to je pa težko vprašanje, ampak jaz bi v današnji družbi vseeno rada videla tisto okno optimizma in dobre volje. In štejejo cilji, ki si jih sami postavljamo, ne cilji, ki jih posnemamo po drugih. Filozofska razprava francoskega filozofa Comte Sponvilla z naslovom Mala razprava o velikih vrlinah, ker na zelo praktičen način uči, kako bi moral vsak od nas ravnati v vsakdanjem življenju, da bi bil vrl in da bi za družbo naredil, kar se da veliko. To moram odgovoriti iz glave enega od, težko reči. Mogoče kakšna zgodovinska knjiga, ker se malo zgodovina ponavlja. Pa nimam nič konkretnega. Ha, to je pa precej težek odgovor. Cankar je marsikaj povedal o dolini Šentflorjanski. Lahko bi rekel, da bi se osredotočil kar na gospoda Cankarja oziroma našega največjega pisatelja in njegovo delo Hlapci. Težko bi rekel. Hlapec je ne njegova pravica.